tekma sezona je nekaj povsem drugega. Olimpija je igrala zares izvrstno, dosegla nekaj začetka. Nejc Vidmar, vratar Olimpije, je izvedel ta prvi sodniški met. In Durkner in Kristjan Ofner, linijska pa Kristof Berenthaler, prav tako iz Avstrije, ter Gregor Miklič iz Slovenije. Zdaj pa proti napad Olimpije, Janez Orehek je krenil. Še vedno Orehek, strel Orehka in prva obramba za vrata. V tretjo pa se je preselil Žan Jezovšek, še enkrat Gregor Koblar, Gregor Koblar in Tragus brani. Po tretjem napadu svojega, tam pa Šiga Svete, še enkrat, še ena obramba. Danila Ejsat in Čakomuci. Pa še ena lepa poteza, še ena obramba, Trabje sledi, se nadaljuje, zdaj lepa poteza, zdaj priložno strel, mimo gola Bohinca, pa še enkrat. To je posledal Patrik Luca. Zdaj bi to poskušal se podaj, zdaj morda priložnost. Vratnica, obramba in vratnica. Hitro po nasprotniku Kisi, ki pa gledo zdaj, hiter proti napad, tam pa dobro. Zaostanete, dobijo Aleš Mušič. Krajnc, Krajnc strelja za last mimo gola, dobro je, Srček je krenil. Tam se na drugi strani odkriva, brez prepovednega položaja pred golom. In še enkrat Tragust izvrstno prefrijal Kujavec. Enkrat Jezovšek strelja in še enkrat Tragust brani. To je Ritna, še en prestrežen plošček, potem pa ni se odločil za strel Jezovšek. Mora. Izjemna podaja, Aleš Mušič, Aleš Mušič enkrat, Tragust brani. Kakšno. Korček na modro črto. U priložnost, u še enkrat na mestu, Žanus. Ja, dvakrat. Hitro u protinapad gostje. Nov strel in še enkrat Žanus. Ja, zdaj so. Mark Čepon strel preko ograde, pa še en poizkus in obramba znova za Tragusta. Pa pozabili so na dva igralca, velika priložnost, dobro pa je posredoval, pa ni še konec nevarnosti, blokiral je tam Planko. Ja, se je že prišel na ledeno prostor. Koblar je nekoliko preveč okleval. Mušič, priložnost, kakšna obramba, Kristjan Čepon je sprožnika in priložnost igralce manj in Žanus brani. Lepa podaja. Kaj je zgrešil Sašo Rajsar? Enkrat tu priložnost podaja, pred gol pa še enkrat in Paček v mreži. Aleš Muš. Zdaj igralce manj, Mušič. To pa napaka, Orehka, pre. Bil ploščka iz svoje obramne tretjine. Pa še enkrat tam pred golom Neva. Koren je prestregel podajo, Koren je krenil, Koren. Izključitev, izključitev. Zdaj izbol za izključenega Luca. Lepa podaja, Mušič, vratnica. Še debela minuta. In dva proti nič, Miha Zajc! Sitni so mladci Olimpije, lepa podaja pred gol, strel preko gola Ulamca. Še enkrat. Zdaj nevarno bilo, tam je izvrstno. Zdaj pa priložnost Koren. Koren, Koren se je zaustavil, pa še enkrat potem tam Zajc. Krajnc, Zorko, lepa podaja, zdaj priložnost, brani Tragust. Rajsar je sprožil. Tu pa obramba, ja, tu pa zdaj
Tam Öler, priložnost na drugi strani za Olimpijo. Vidmar strelja, pa še enkrat Tragust na mestu. Zavšek izvrstna podaja Luke Vidmarja. Žan je Zavšek. Se ima več na ledu. Pa še enkrat provokacije Italijanov, ampak mislim, da bo imel Jure Vnuk v nadaljevanju, čeprav zdaj ne bo prav veliko časa za uigravanje, kaj ti že vse. Zdaj pa napaka tam. In še ena obramba. Ja, to pa se zgodi, ko takole. Pa še enkrat. Hitro potem eden od igralcev zadrsa proti sredini. Še enkrat Tragust brani. Linijska sodnika nekoliko prepočasi. Zdaj je izgubil sodniški met Mušič, pa strel iz prvo. Zdaj pa Simšič. Nik Simšič, lepa akcija Simšiča. Jezovšek je hitrejši iz gola Tragust. Pa potem enkrat Jezovšek. Pa napaka. Še enkrat Žan Us brani. Bez palice je Zavšek, še enkrat. Vsi stopili na noge. Še en strel in znova Žan Us. V neutralni tretjini. Lep prodor Simšiča. Pa priložnost, pa strel preko. Zdaj pa priložnost za Mušiča. Mušič 3:0. Po podaji Korena. Kazati še več. Tu pa navdušenje na tribunah